Pri ušesni higieni imamo običajno opravka z nekoliko več ušesnega masla, ali pa je to trdo. Lahko postane nekako tako, da ga težje spravimo iz sluhovoda na običajen način in vsi vemo, kako izgleda, da se takole z mezincem praskamo, hokine, srbi in tako naprej, to vse ni najbolje. Še slabše pa je, da uporabljamo klasične vatirane palčke in z njimi seveda tlačimo v sluhovod še tisto malega, kar bi sicer po naravni poti šlo ven. Zato topo na svet, ne uporabljate vatiranih palčk za to, da bi se čistili sluhovod, kajti lahko si poškodujete in dodatno seveda nabrano ušesno maslo porivate globlje proti bobniču, kar bo samo oviralo sluh in povzročilo tist neugoden ušesni čep. Torej en drobni nasvet za pogosto ali pa prepogosto uporabo ušesnih palčk. Farmedika, vaš partner pri zdravju.